Pričevanja ostarelega sukača plošč. Ja, kako je to lepo, ko vidim punkse na partijih. After party. Termin za neukrotljiva ušesa in neustavljiva telesa. Joj, kje bo after party, potem ko bo cel svet pod vodo? Kje drugje kot pa v etru Radia Študent? Vklopite svoje ušesa na pobožični koncert ljubljanskega kantavtorja Mateja Kermaunarja. V torek nekaj čez 10. uro zjutraj. Zvok bo pospremila tudi slika v obliki videomlina. Cenjeno poslušalstvo, pozdravljeni v današnjem afterpartiju, kjer danes gostimo Mateja Kermaunarja, kantavtorja in hispanista. Živijo, Matej, hvala najprej za tvoj čas. Ja, živijo, hvala za povabilo. Bi ti kar zastavil kakšno tako osnovno vprašanje za začetek. Na internetu ni veliko tebe za prebrati, pa me zanima, koliko časa že ustvarjaš na sceni? Se mi zdi, da je cirka 8 let, mislim, da sem tam, kaj je to, 2013, sem po mojem imel prvi koncert. Pred tem prvim koncertom sem, ne vem, če je minil pol leta pred tem, da sem za prvi komad sploh napisal. In tako da, ja, no, tam 8 let mogoče dobrih. Poslušal sem tvoja besedila, kako bi rekel, malo kar širok rang tematik, ki jih odpirajo, pa me zanima, kakšen je tvoj pristop pri pravzaprav pisanju. Se mi zdi kot kantavtor, da je to ena taka, da so besedila v bistvu neka poglavitna zadeva, ne? Ja, definitivno. Mislim, itak se vse skupaj, jaz sem v resnici nisem sploh razmišljal o tem, da bi bil glasbenik, ampak sem vedno hotel biti pisatelj oziroma pol mečken kasneje pesnik. In pol v bistvu v enem momentu sem pomislil, ne, mogoče bi pa bil glasbenik in sem v glasbo pol en komad in od takrat naprej, oziroma eno pesem, ki sem jo napisal. In v bistvu sem pol nadaljeval, no, sicer zdaj zadnja leta niti nisem toliko aktiven, vsaj kar se pisanja tiče, no, saj ne, da bi ful nastopil ali pa nekaj, ampak ne vem, pišem, mislim, itak že toliko časa pišem, da se tudi malo spreminja iz obdobja v obdobje, mislim, ko si najstnik na koncu pubertete, ti v glavi špilajo verjetno čisto druge stvari, kakor mi špilajo zdaj, tako da mogoče zaradi tega prihaja do tazga širokega spektra. Ne vem, no, v bistvu ne znam odgovoriti na vprašanje, no. Hotel sem še reči, glasbo tudi sam pišeš. Recimo na temu komadu Hvala Bogu za global warming imaš tudi eno spremljavo, nek band se sliši. Ja, to smo pa posneli, mislim, da leta 2017, če se ne motim. In sicer, ja, takrat sem povabil zraven Maja Zalaznika Novaka, ki je igral klavir. Gal Golob je bil toliko prijazen, da je prišel pa zaigral na čelo. In pa idejo sem imel, da bi Maša Budič igrala flavto, pa takrat ni mogla, pa je poslala eno svojo kolegico, ki pa zdaj mi je toliko bed, ampak se ne morem spomniti, kako je bilo ime. In ja, no, v bistvu ta komad se je zato posnel v tem aranžmaju, ker je v bistvu ideja je bila, da bo to del plošče, ker naj bi cela bila narejena, odigrana, posneta v tem formatu. A pa zdaj nameravaš v kratkem izdati še kakšen komad ali pa? Mogoče.
Ok. Cool. No, slišal sem, da repertoarja za danes je kar nekaj, mislim, imaš kar nekaj repertoarja za pokazati. Tako da, ja, mislim, bi se ti zahvalil za intervju in vas poslušalce povabil, da prisluhnete na YouTube kanalu ali pa v živo zdajle v etru po kratki najavi. Spoštovana publika, samo tisti najbolj sivolasi ali pa tisti morda že brez las se boste še spomnili legendarnega džingla Radia Študent, v katerem nam je prav tako legendarni Aleksander Čolnik zaželel čistoj zvok in ostro sliko. Žal moramo nekaj desetletij zatem ugotoviti, da je črv nepotizma zagrizel tudi v to čistost in ostrino. Dobra 30 letja je krog sklenjen. Krmavner napoveduje krmavnerja. Uživajte, če si upate. Knjig pritiska uriti bit v glavi dri. Ska teoreti vsi zapeti mi vsiljujejo vrline v dobri službi, v slabi družbi nadaljujejo rodbine. Jaz pa v Maurico ugriznem, krila odprem, v oblake zvij. Znem čas mineva, glas mi odmeva, ko se derem na borovce. Egoisti, karieristi, pridno brusijo komolce. Oblaki, zvezde jasne, zemlja pleše utrikrat. Sne in še enkrat vece v vesolju se zdi urejeno in še vedno nasmejani igramo igro prirejeno in še vedno altruisti velike sanjajo načrte in če jih pri čem podpiram je, da si populjo brke in še vedno pacifisti puške mečejo v koruzo in zaenkrat si še lepa, kadar si odpenjaš bluzo in še enkrat vece v vesolju se zdi urejeno in še vedno se pretvarjam, kakor da mi ni vse eno. Za kar se zgodi, za dan, ker boš ti, za to, da ti ni vse eno kot meni. A bi lahko prosim več kitare dobil v slušalke? Tole je ena zgodbica, ki govori o teličku Ferdinandu.
Včeraj se slovesno zbrala, ker jih vlada je zasrala. Grupa apatičnih telet, ki se zjebal jim je svet. Zato so s čistimi možgani, čisto svežimi oprani, začeli miroljubni shod Ljubljani. Na čelu njih je Ferdo mladi, ker on ve, da pokojninski skladi in pikom to tudi pove, da študent brez dela pač ne gre in zato po mirni poti vsa te leta pošlje proti parlamentu, kjer poslanci so v zmoti. Za začetek kapljica pijače, ker se že en bik lahko podela v hlače. Še koncert s pridihom rock'n'rolla, piščalka, transparent parola, nato pa mirno čez Ljubljano pelje množico pijano, da vsem povejo zahtevo znano. V parlamentu teče seja, pika to še boli žeja. In ker nihče ne odpre duri, te leta tu precej razkuri. In ker so biki srboriti, koj začnejo skopiti. Po granitnih kockah riti. Zjutraj od krvi rdeča vata gleda Ferdo tele v nova vrata. Prižge TV in da novice, odgovorni niso prasci in prasice. Ferdo ve, kaj se obeta, več z jezikom ne opleta. Le vzklikne: mater, pa smo res te leta. Ko bi bilo hudo, če bi vse bilo pod vodo in z nje bi kot čeri kukal gora vrhovi.
In ko prot nebu bi po zrak, bi se na njih tako lepo lomil valovi. Vse bi isto bilo, samo pod vodo. Še vedno bi rasle rastline in trave, samo malo težje bi bilo kadit. Zaradi vzgona se problemi zdaj lažje, samo še vedno se jim ne bi dalo ujit. V akvarijih ptiči in ribe v kletkah, park na povodcih bi vodil morske pse. Namesto ptičkom rakom bi žvižgal, ker se človeško slej ko prej v kurac gre. Gozdno drevesa namesto z vetrom se sivala s tokom, tako kot ljudje. In še vedno mesta bi obstajala in ti bi z njih odhajala, tako kot vedno. Samo da bi plavala.
beše okrasje. Spet boš izginila z vonjem smoga in postanih čikov, ko se vračam iz roga. Apatičen, pokozlan, spet mraz je. Spet prišel božični čas je, ljudje že spet visijo z droga. Po ulicah že obešajo okrasje, spet boš izginila z vonjem smoga. Kot nagnit spomin, ujet brez časja, kjer po plundri blodi moja noga. Ne da bi obujal nostalgijo ali jokal, če življenje pasje, da samo, a sej veš. Po ulicah že obešajo krasje. Zapis, nesmisel nečitljiv, domeče sploh je res. S kasetarja igra, občič Melanija, s tričim krožnikom. Iz Šiške voziva, v očih paranoja, krmilo trese mi. Ko pristaneva, nad se mi ne da, vse mi dol visi. Vse skrivnosti v akrostih in potem v refren dam. Sorry, da sem bil kreten, pritna, zdaj vzem mi diži in jemal ga, dokler me ne zadušiš. Prepričaj me, kot vedno si, da boljši sem, kot se z disciplino v kaos pelješ red. Odgovornost je že v dolg čas in že spet pismena in brez smotra tavava okrog pointa, ne bom priznal, da je ta komad zaradi nehu gledat sem čez kukalo ven na hodnik cele dni. Ni ljudem všeč razmišljati preveč, kaj te sploh skrbi. Niti do vseh ne neseš sabo v grob, nad sigurno ni. Spisat se učim, pred in govorit se normalno zdi.
skrivnosti v akrostih in potem v refrendam. Sorry, da sem bil kreten, pritna, zdaj vzemi tih in jemelj ga, dokler me ne zadušiš. Prepričaj me, kot vedno si, da boljši sem kot vse z disciplino v kaos pelješ red. Odgovornost je živ dolg čas in že spet nepismen in brez smotra, tavam okrog pointa, ne znam končat komada brez tebe. Ne moreš vedno vedeti, kaj si želiš. Spet drugič imaš, pa vse eno zgubiš. To je zgodba o ljubezni, glih za en film hollywoodski, glih prav blesal, glih prav cheesy, mal klišejski, mal idiotski. Grabimo dva protagonista, da z njima poigramo se, magari enemu od njih še orang zlomimo srce. In ker zares ni pomembno, kako je komu sploh ime, rečemo ima lahko preprosto oseba A in oseba B. Na začetku se je fino, pa sej veš, kako štorija gre, dokler se A ne naveliča in pusti osebo B. Minejo dnevi, mine lep čas, ko B se kuja na glas. Jasno je, da je konec sveta, vse dokler osebe X ne spozna. In kar naenkrat sveta, ko temačen se več ne zdi. In kar naenkrat novo dozo zagona kot šužilo dobi. Še za nič v misli prikrade A, objame X in pri sebi zamrmra. Veš, kje najdeš me, če si premisliš kdaj. Status quo, vse vrne se nazaj. Glavno temo zaigral bo band, credit list in happy end. Premisli si, srce igra, kokrca se na prvi vlak, ki pelje tja. Usmerim, kjer je B, znameren je, ker duši v grlu strah, potlena ni in čuha puha. Še naprej vlak drvi, končno prispeh, izkrca se, z postaje gre, poiskat B, samo da izve, da na poroki je. Obrne se, ravno ko B, dah ne da, in še pri sebi zamrmra. Veš, kje najdeš me, če si premisliš kdaj. Status quo, vse vrne se nazaj. Glavno temo zaigral bo band, credit list in happy end.
Zmačkan sem se zbudil, premražen na hrastovih tleh. Izsan po prečudoviti obleki, ki visi čez tvoje male prsi. In raje bi bil mrtev, kakor pa povedal to pesem. S katero sem izgubil tvoje spoštovanje. A vedno si govorila, da stvari stojijo, zato da padejo. Sladka je jesen in pustila sva, da pade. Se vidiva, ko sonce naslednjič zaide na vzhodu. Ok. Ok, še ena živalska. Da malo dvignemo razpoloženje, da vam ne bom preveč zamoril jutra, tega prelepega torkovega jutra.
Tole je pa pesmica o enem psu čuvaju, ki mu je bilo ime kakopak Fido. Tekom dni se kup smeti na kvetu tem naberem, ker vse stvari čez mesec dni še niso več moderne. Smetišče pri smetišču ždi, pravih hiše dolgo ni, pred vsakim poščuvaj sedi. Na dolgi ketni pridno belska in renči, da kdo slučajno ne ukrade nakopičene nesnage, po kavču valja cele dni. Bolj TV ekrane, kjer mu plešejo podgane, razen Fido, ki vsega sit, rad vile stran od tega. Smrdljivi kič ne gre v rit in z njim sam zalega. Če bi bil le poščuvaj, ne bi se sprašval zakaj, brez predsodkov, brez skrbi. Pridno bi le čuval kup teh smeti, ampak zunaj sigurno svet, kjer na ketno ni sprpet, svoboden tekaš cele dni, po travi ščiješ in psicam bohaš riti, da gazda gre. Počakam še, podlej pa adijo. Zarjezga pladnja, to moja zadnja večerja bom pomijal. Podgane firčne so prišle iz skrivališč, prestrašeni so ščurki si zakrilo oči, še zvezdicam na nebu gor zastal je dih. Fido neustrašno v ograjo strmi globoko dihnej, vzame si za let staco kakor bik, zakoplje po tleh, od smetišča se še zadnjič poslovi in že čez ograjo naslednji dan, ko gazda pride, kliče ga Fido, kje si? Uti ga ni, na kavču ne spi, na drugi strani ograje skitne visi. Drage poslušalke, dragi poslušalci, dovolite mi, da sem vam zahvalen, da ste si vzeli čas in poslušali tale moj koncert oziroma si ga pogledali na YouTubu. Kot mi je v navadi, se bom od vas poslovil z eno meta pesmico, ki se imenuje Zadnji večer današnjega komada. Čeprav, glede na današnjo jutranjo uro, bi se lahko imenoval danes izjemoma zadnje jutro današnjega komada. Ali neki, ne vem, zgodje, kao. Nima veze. Hvala vsem še enkrat, no, lepo se imejte.
zakoji kurac, zato sem jo kar naravnost vprašal, zakaj to počneš. Zakva? Ko ti je bilo v navadi, je najprej nekaj minut strmela v prazno, na to pa se je odkašljala. Zato, ker z mano noči so manj bedne in tihe, da opevam lepote in kurcam pa vdihe, da povem, če se zakričat ne znaš. Ker cel dan si tečen, če se z mano ne igraš, ker sem vse, kar imaš in kadarkoli boš imel, ker v moji roki tvoj kurac gleda bolj debel. Najlepše od vsega pa tu bom ostala, za vedno nesmrtnosti bom kupovala. In potem nehal sem zevat in zbral svoje misli, popravil sem hlače in obrisal sem švici in rekel prasici nazaj. Ne veš nekako, nekje ne zakaj, ker stokrat slišane klišeje ponavljaš, zdaj na njimi akordi prepotentna postavljaš, zdaj pa utihni, če ne te izbrišem, ampak ona se ni hotla končat. Svoj zlajnani refren je hotla v skončnosti grad, čeprav ni imela čisto nič za povedat. S publika počasi je naveličala gledat, so spili svoj peri in odšli domov spat. Ko je ona začela na silo rime kovat, Šeton se je utrudil in zahteval time out. Poslal je v kurac in stisnil fade out, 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 poslal je v kurac in stisnil
Pričevanja ostarelega sukača plošč. Ja, kako je to lepo, ko vidim punkse na partijih. After Party. Termin za neukrotljiva ušesa in neustavljiva telesa.